Slavni Eteokles naj še nocoj najde svoj slavni grob. Polinejke strapasti ne modri. Polinejka izdajalca pa treščite onstran zidu za žrtje grabežljivih ptic, hijen, podgan, psov, polskih miši in kar je še takih biti. Nobeden naj mu ne izkoplje groba. Noč pada že nad tebe. In vendar ni miru. Česa vas je strah? Bojim se za telo in se bojim za dušo. Karkoli govorim in delam, res je le eno. Jaz sem središče vsega, jaz sama sebi sem edino. Ves svet okoli je le moje dopolnilo. Posod je ta prekleti Polinejk. Mi smo blazni, mi smo nori in polni. Zato smo ga ubili, da je zdaj tu noč in dan stokrat bolj živ. Ubiti ga bo treba znova. Daj pride baš, taka kot je bila. Tišaj ta robot po naših sobah, povrni barve rožam, soncu luč. Ve jasno in glasno vsem, do te višine si že človek. Pokaži, kdo je nasprotnik. Vrni se. Kam? Vrni se. Vrnite mi paža. Vrnite mi jo, zdaj, takoj.